Torej, mladina, če se ne morete privoščiti od Benjole ali pa kakšnega drugega bavarskega vozila, pejte na AliExpress. Na AliExpress, ne spomnim se, kje so to naročili, ja, ampak DX, samo 20 DX3. Evrov lahko spremenite svoje v vozil. V vozil svoje. Ja. Goran Hrvačanin. To je stvar, jaz sem Jože, ampak to sploh ni važen, kaj ti danes z nami tukaj, eden in edini, Goran Hrvačanin, a.k.a. Gojko Ajkula, botar lahko rečemo, najbolj gledanega filma v Sloveniji, hodno znači na svetu. By the way, čestitam za največ, najbolj gledan, spravo si imel najbolj gledan film. Če sem začel oporniček igrati. Kva je to, ja, se ja, film ne splača. To ni nekaj, kar bi jaz fural zaradi svojega osebnega stila, ampak recimo, da sem naredil uslugo za svojega prijatelja Luka Marčetiča, ki zdaj snema eno serijico, pa mu pa eno manjšo vlogo. Okay. In recimo, da sem mogel s to brado še stopnjevati gnusnost svojega lika, tako da. Za vdvoje, mogoče kratka, mehna, kot s tem reče, trivija. Ja. Že v prvem delu sem ga fehtal, da bi rad bil noter, ja, in me je valjda spustil. In tudi zdaj sem ga fehtal, da bi rad bil noter in me je tudi spustil. In s tem, da jaz mir težim, da bi bil zaston noter. Jaz sem pa glih hotel reči, da mora biti preveč zahtevaš. Goran, boj, kva jaz prinesel, kjero stvar imamo danes? Okay. Tako da, kar imam danes sabo, ja? Je GPS Finn Spoiler. GPS Finn Spoiler. Takole, ja, na prvi pogled, a se piše imitacija GPS antene. Jaz mislim, da je to Dužbegovič alert. Dužbegovič alert. Če ti kdo reče, pizda sklošar, kva to imaš na auto, rečeš, ni to sam car tuning. To je GPS. GPS, kva te žiš, ja. Ja. Kje je bil Goran, kaj je delal Goran? Takrat, kaj kupil to, ampak nisi ti kupil kot zajbancijo, to je deva to razčistiti. Ne, nažalost ni bila zajbancija. Seveda, ti si resno hotel pimp upant svojega, kva si imel takrat, kaj si vozil? Vozil sem svoj jedan in edini avtomobil, onega, Peugeot 106. To je hudota, stara. O, pizda pa še votle. Votla. Ne, tukaj še votle. Votla. Banda kitajska. Zakaj bila sramna? It's Chinaman wrapping, give me for present, gratis. Ok, trdaš, da si bil ravno brez nekega velikega projekta, ja, in si rekel, to bom rešil. Izgubil sem svoj jaz, kdo je Gojko, sploh pa kdo je Ajkula. In verjetno sem mislil, če dam to imitacijo plavuti na svoj avto, da se bom osmislil jaz sebe. In da mi bo pol ne vem, kva v lajfu ful zalaufal, ampak pol, ker sem to dejansko kupil pa dobil na dom. To si po netu naročil? Ja, ja. Pa dejansko sem to dobil, pa držal roko, sem se zavedel, koliko je to v bistvu. Koliko si nizk, koliko je to patetično. To bi lahko rekel, da je bilo to ključna stvar. Ja, mogoče je točno tale fin prevagal mene toliko v apatijo pa depresijo, da sem pol iz tega ustal kot Feniks. Iz pepela. Potresel prhljaj in pepel in začel pisati film. Ne, koliko malo je treba kdaj. Ja. Kaj bo, če bi to zdaj vzel, pa šel na avto nalimat ven? Ja. Že da bi njemu tudi live spremenil. Če ne bi v dež od zun, bi šla na moj avto nalimat. Je, bo mater, da bi njemu šla live na glavo, Borant. Ja, ja. Si predstavljaš, to je influencerstvo! Ja. To je influencerstvo! Hashtag influencer! Srečo imate, da pada dež, če ne bi vam... Dons polimali. Vrjeti, bi njemu live na glavo, Borant. Tako, kakor je imel Luka s to brado. Ja. Ta video lahko seveda lajkate, loga tudi dislajkate, a tebe moče je kdo dislajk dal daj na YouTube-u? Ne. Ne, sploh ne. Glavno, da se lajka. Ja, deva, škaj raba zdajle, vprašanje za... Seveda pa spodaj napišite, komentirajte, kater predmet je ven, kater predmet je ven spremenil live. Pa, a ne vela Biblija? Pik Biblije. Ne, knjiga ne šteje. Ne. Knjiga. Predmet mora biti stvar, hashtag stvar. To sicer pa seveda video predvsem probite, mislim, morate veliko šerati. To je to. A be, imaš ti še kaj, kva pripravljaš? A ja, to sem dozabil. Kje te bomo zdaj videli? Poleg dvoje. Fak. Ja, jaz mislim, da me še čas ne boste nekaj. Kaj pripravljaš?
Nov traktor. Nimam nobenih načrtov, ker načrte za nas delajo drugi. Jaz pa poskušam uživati v življenju in ostati še vedno prismuknjen. Sam še to, tukaj se naročiš na YouTube kanal Jocohud, tukaj gledaš stvar dalje. Ker ti všeč. Ja.